tudi pri vas življenje spet normalno teče in v tem času ste imeli številne videokonference, pa prav vi ste bili pobudnik za ustanovitev Julijskih Alp. No, ne bi rekel, da sem bil jaz pobudnik za ustanovitev Julijskih Alp, to je stvar, ki so jo naredili moji kolegi, ki so to sodelovanje začeli že pred več kot skoraj 30 leti, lahko rečem. No. Mi smo ga v zadnjih letih s kolegi zdaj samo dejansko smo to sodelovanje utrdili, k sodelovanju povabili oziroma nekako na nek način prepričali župane 12 občin, da je to pač en pomemben korak pri kreiranju turistične ponudbe tega prostora, ki ga seveda tudi nekako opredeljuje Triglavski narodni park in potem na podlagi enega načrta, razvojnega načrta sklenili en pogodbeni odnos sodelovanja, ki bo upam rezultiral v prihodnosti tudi mogoče v neki regionalni formalni skupnosti. Ta trenutek pač delujemo neformalno, ampak bistveno je vseeno zdaj, da se zelo posvečamo vsebini. In ta vsebina je jasno je zastavljena smer razvoja turizma in pa razvoja regije kot same po sebi. Jasno je opredeljeno sodelovanje v regiji in jasni so turistični produkti. En takih prvih, ki verjamem, da gledalci živejo zanj, je sigurno ta dolinska pohodniška pot Julijana, ki jo lahko že seveda prehodijo, gre za 16 oziroma po novem celo nekaj dodatnih etap več še proti Brdom in je to odlično povabilo lahko vsem gostom, domačim in tujim, da na jim primeren način obiščejo ta kraj, spoznajo kulturne naravne znamenitosti, se srečajo z domačini in seveda pripomorejo tudi k dvigu lokalne ekonomije. No, srečali ste se tudi s ponudniki? Torej, mi smo v zadnjem mesecu dni zelo aktivni v luči pač koronavirusa. Enostavno smo tukaj dodatno na nek način opredelili naše aktivnosti in se zelo posvetili predlogom ukrepov za pač omilitev te krize. Pripravili številne predloge ukrepov, jih poslali pristojnim ministrstvom, posebej ministrstvo za gospodarstvo, potem ministrstvo za okolje in prostor, prav tako ministrstvo za javno upravo, slovenski turistični organizaciji. Po drugi strani smo pa seveda namenili tudi nekaj prostora, torej nekaj časa pripravi nekih smernic za turistične ponudnike v regiji, ki smo jih potem vsak na svojem območju posameznih destinacij v Julijskih Alpah že delili z našimi ponudniki. Potem pripravili, kot rečeno, ja, res eno videokonferenco, video srečanje, kjer smo predstavili vse te naše pobude, naše predloge, prisluhnili mnenjem, poskušali odgovoriti na pereče vprašanje, na vse pač ni odgovora, še danes ne. Predvsem je pa ta sestanek bil tudi namenjen tej krepitvi Julijskih Alp kot območja in pripadnosti Julijskih Alp kot območja, ker Julijske Alpe so vseeno eno pomembno območje, torej na področju turizma vsekakor, predstavljajo četrtino slovenskega turizma, to ni malo, ne. Po drugi strani pa seveda tudi za voljo tega, ker je to gre za to za biosferno območje, se pravi za nek območje, ki ima nek poseben status, gre za območje Triglavskega narodnega parka, ponovno nek status in je pravzaprav razvoj na eni strani in na drugi strani varovanje izjemno pomembno, da ves čas usklajujemo in da uravnotežimo vse mogoče ideje in pa tendence. No, možnost bo tudi to za manjša prenočišča že v naslednjem tednu. Imate v Bohinju dovolj teh manjših kapacitet? Torej, nikakršnega dokončnega odgovora ta trenutek še ni, so pa za predlogi, da se pač postopni zagon turizma v Sloveniji. Ene informacije so sedaj take, da bi se lahko nekatere nastanitvene kapacitete do 30 so podprle že sredi maja, pa potem druge do začetku junija. Torej, dokončnega odgovora ali odloka ali kakršnih koli vlade ta trenutek še nimamo. Jaz verjamem in upam, da bo vlada Republike Slovenije prisluhnila vsem klicem, ki jih pač nekako, pozivom, ki jih daje v eter slovenski turizem. Verjamem pa, da to pač tudi ni tako enostavna zgodba. Ne? Ob upoštevanju smernic, ki jih predstavi Nacionalni inštitut za javno zdravje in seveda ob upoštevanju vseh omilitvenih ukrepov, verjamem, da bomo lahko primerno zagnali tudi turizem. Ne bo pa to absolutno lahko,
delo in absolutno nas čaka zelo, zelo težko delo. In mi smo na Julijskih Alpah tudi tukaj naredili že nekatere smernice, ker računamo na novelacijski, torej ker pripravljamo novelacijo razvojnega načrta in ta novelacija bo kot sama po sebi potem nekak na nek način na novo usmerila naše razvojne usmeritve. Hvala lepa.